Imate novo idejo ali poslovni model? Boste rešitev tudi patentno zaščitili? Tudi letos GZS, zbornica osrednje slovenske regije, vabi vsa inovativna podjetja in posameznike, da svojo inovacijo prijavite na razpis za inovacije, ki so bile razvite v lanskem letu. Razpis je odprt do konca marca. Vse uvrščene inovacije pa bodo kot vsako leto predstavljene na razstavi Izzivi gospodarskega razvoja, ki bo letošnjega maja. Več o razpisu in prireditvi na spletni strani www.ozljubljana.si.